Dobar dan in dobrodošli zopet v živo v knjižnici dr. Toneta Pretnarja. Jaz sem prav vesela, najbrž nisem edina, da vas po dolgem času lahko zopet vidim iz oči v oči. Danes smo se zbrali, da zaključimo prvo sezono filmske značke in deveto sezono branje značke za odrasle. Občina Tržič je branju prijazna občina. Z nami je danes tudi župan, gospod Borut Salvic. Gospod Salvic, prosim za par besed, gospod Bude. Hvala lepa vsem skupaj, prijazen dober večer, pa dobrodošli nazaj v Normali. Res je, smo branju prijazna občina, tudi prostovoljstvo, pa še kaj, ampak če kdaj, ne? Potem je bila zdaj v času korone dobra knjiga, tista, ki nam je všeč, dober film, resnično naš prijatelj, tolažnik ali pa nekdo, ki nas je lepo popelal iz tega čudnega in pa norega sveta korak ven naprej. Dobrodošlica avtorju, gledali smo nadaljevanke po televiziji, pa smo se vprašali, kdo pa je to pisal, pa so bile velik pohval, tako da imam tvoje vprašanje že naprej za komentar. A so, breku, filmski ustvarjalci, ne, to vašo dinamiko, v kateri pišete, ustrezno povzel, a se vam zdi, da je bilo tempa mrvrto na deljevanki, kdaj malo malo, drugač pa lepo je naše slovensko, vidim pa, ne, da je dobra slovenska kriminalka in take vaše so bolj ženskega spola, publika, dva sva, trije, osamljeni fantje, se počutimo malo ogroženega, tako da res, dobrodošli vsi, hvala, ker ste brali, hvala, ker ste gledali, jaz pa tam malo pred osmo imam še eno službeno obveznost, bom vas zapustil, pa ne mislim, da za to grem kaj narobe. Tako da res, vesel sem, da smo spet skup, da bomo tole dvišnico dali skozi in to je to. Res, lep pa prijazen večer, knjižnic pa hvala lepa za ustvarjalni duh, ste se matrali, ste skozi migali, tako da super, gremo dalje, srečno. Ja. Hvala gospodu županu. Veseli pa zdaj vabim še direktorice naše knjižnice, direktorico naše knjižnice, gospod Marinko Kenk-Mazin. Jaz vas največjim veseljem pozdravim. Vesela sem, da ste nam bili v takile temeljiti akciji, ko je treba kar nekaj prebrati zvesti. Najprej sem pa vesela, da smo vsem tem času, kar je tale korona, epidemija bila, bili skoraj ves čas odprti za izposojo vsaj, da ste lahko prihajali do knjig. Ja, vsak od nas ima verjetno doma kar nekaj svojih knjig, ene prebrane, ene rečemo, to bom pa enkrat prebral, pa vprašanje, kdaj bo ta enkrat, ampak v knjižnici so pa ves čas nove, tako kot so, kot jih založniki izdajajo, jih imamo potem tudi mi nove, nove vredne branje romane, pa tudi nove področje stroke, ki se vse stroke tudi ves čas razvijajo. Tako da najbolj izražam veselje, da smo lahko bili odprti za izposojo, pa da ste prihajali, pa da ste to prebrali. Hvala lepa. Odličen trening za možgančke, dobrodošla sprostitev in vedno znova neusahljiv vir informacij in nasvetov, če jih seveda prepoznaš, in bogatstvo tujih izkušenj. Čas s knjigo je samo moj čas. Takole je letošnjo branjo značko opisala ena od bralk. Pa kar k današnjima gostoma. Mariborčan Avgust Demšar pravi, da je Avgust Demšar nekdo, ki je navdušen nad kriminalkami. Po izobrazbi je pedagog, doktor likovno-pedagoških znanosti. Je pisatelj, ki je ustvaril enega prvih slovenskih cikličnih detektivskih opusov, šest romanov s skupnim imenom Primeri Špetra Vrenka, ki smo jih imeli čas videti v televiziji. Čeprav je navdušen nad kriminalkami, pa je umor zanj nujno zlo,
In obvezen del kriminalke se, kot sam pravi, nihče ne bo prebral 300 strani romana, da bo ugotovil, kdo je vzmaknil kozarec vložene zelenjave. Štirikrat zapored je bil nominiran za nagrado Kresnik, ki jo vsako leto podeljuje časopisna hiša Delo. Kriminalne romane avtorja Demšarja naši bralci že kar dobro poznajo. Vsaj tisti, ki ste obrali značke, ste vsaj dva že imeli čas prebrati. Romani oziroma kriminalni romani se dogajajo v današnjem Mariboru v realnem času. Bralci naše knjižnice z veseljem posegajo po njih. Jih pa slovenska javnost pač uvršča ob bok skandinavski. Naš drugi gost pa je malce bolj skrivnosten, gospod Mino Flisar, urednik založbe Pivec in literarni kritik. In on je tisti, ki bo Avgusta Demšarja poprašal med drugim tudi o avtorjem 10. jubilejnem kriminalnem romanu Cirkus, ter tudi o tem, kdaj lahko pričakujemo nadaljevanje, mogoče bi ponaslov Tajkun. Kdo vi? Izvolite. Hvala, Sabina, za to je res fino menovo. Hvala tudi gospodu Županu za nagovor in gospe direktorici. Najprej bi skoristil priložnost in čestital vsem, ki ste prebrali vsaj 7 knjig za bralno značko za odrasle, za ta dosežek. Gospa Sabina je rekla, da so mogli prebrali precej več knjig, tudi 20, 30 in 40 knjig letno, kar je fascinantno in res iskrene čestitke. Kot drugo bi rad čestital knjižnici v 60-letnici, torej knjižnica Toneta Pretnarja, ki nosi ime po tem znanem prevajalcu, literarnem kritiku. Pred leti sem bil na Poljskem, Katovicah in Krakovu na univerzi in moram povedati, da so zelo, zelo spoštljivo govorili o Tonetu Pretnarju kot resorenem mostu med slovensko in poljsko književnostjo, tudi kulturo. Bil pa, kot veste, velik poliglot, prevaja iz številnih jezikov in sprašujem se, kaj v tej dolini, da je toliko teh poliglotov moj prijatelj, tudi knjevi pisk, ki tudi prevaja iz kar nekaj jezikov, iz polščine, finščine, stonščine, tudi nekaj iz češčine. Skratka, nekaj mora biti tukaj vdržičen, da ljudje so magni temu, da obvladujejo jezike. Fino bi bilo to slišati s to gorenščino, vi boste zdaj slišali malo štajerskega naglasa in naše melodije, kar je tudi korisno. Tudi jaz sem vesel, da se dišemo v živo, da se vidimo, da se začutimo. Zdaj že kar nekaj časa nismo imeli teh literarnih nastopov, takole s publiko. In res smo jih že prav pogrešali. August Demšar je že bil predstavljen, pozdravljam ga tudi jaz, tukaj med nami. Avtor 10 romanov, pisec kriminalk, človek, ki je nek način prerodil slovensko žanrsko pisanje na področju pisanja kriminalk. Pa se mogoče začetek malo vrnemo k tvojim začetkom. Vsi že poznamo to anekdoto, kako si začel pisati, da si prebral neko slabo kriminalko, ki te je zelo znevoljila in si potem rekel, kaj takega bi napisal tudi jaz, pa so te potem nekako spodbudi, ja, pa napiši, ne. Ampak to tvoje pisanje ima še eno predzgodbo, ne. Torej, knjige ti so bile pravzaprav položene že v mladosti, v tvojo bližino. Tvoja mama je bila tista, ki te je nekako spodbudila na tej poti, da si začel brat, kasneje si pa nekako našel eno svojo to bralno nišo ravno pri kriminalkah in tudi v filmih. Mogoče, če se spomniš malo tih stvari, koliko je mama vplivala na te kot bralca in kasneje avtorja in v katerim točki življenja so se izgubile kriminalke. Okay. Hvala, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Res je zelo lepo in zelo fino videti ljudi v živo. Tako kot je Nino rekel, ne, zadnje 2 leti sva večino tega imela tako samo s kamero in brez ljudi. Ok, torej hvala za povabilo, tudi v mojem imenu, zelo z veseljem sva prišla v te kraje, moramo nekaj priznati, ne, oba sva prvič v tem delu Slovenije, kar je tudi ena dobra stvar tega, da sem se pač začel ukvarjati z pisanjem knjig. Kaj se pa tiče mojih začetkov, pa ja, tako. Moja mama je bila učiteljica slovenskega in angleškega jezika. Živela sva sama in z tistih zgodnih let se spomnim tudi to, da je bilo doma en kup knjig. Nismo imeli omar, vsega so knjige bile v škatlah kartonskih od Kraša.
ampak nikje je bilo zelo dosti. Ne? In to mi je pač vse delno bilo položeno v zivetko. Dolgo sem se upiral temu branju, prebiral sem šunt zadeve, torej rasel sem za stripe in podobne. Vem pa, da sem vedno za darila dobival knjige. Ne? In leta 2005, ja, poleti leta 2005, jaz nikoli nisem pisal, nikoli nisem mislil, da bom pisal. Ne? V gimnaziji sem uspel celo to, na leta sem imel edini v tisti generaciji, prve gimnazije v Mariboru, popravnega na maturi, pa nas je bilo takrat 6 paralelk in to je iz slovenščine. Ne? Do leta 2005 nisem nikoli razmislil, da bi napisal kakšno knjigo. Bil sem tako kot vsi ostali bralci, prav sem rad, ampak prav sem pač rad tisto, kar je meni ustrezalo, dokler ni res prišlo do tega. Ne sem živel s kriminalkami, mnogi smo s kriminalkami začeli odraščati, kako Agatha Christie smo brali tam nekje pri 13-14 letih, pa potem mnogi prerasli kriminalke, nas jih nisem nikoli, ne, sem vedno jih spremljal. In nikoga nisem mislil, da bi karkoli napisal, ne? Dokler ni prišlo do tega, kar je Nino omenil, da sem enkrat v knjižnici si sposodil en kriminalni roman, ki je bil zelo, zelo slabo napisan. Ni šlo za domačo zadevo, bil nek prevod. In v tistem romanu so se kršila v bistvu čisto vsa pravila, ki sem jih jaz nekako po tolikih in tolikih stotinah kriminalk nekako čutil, ne, pač kriminalke, mora biti truplo, mora biti to, mora biti detekcija, mora biti onak in vse tisto, kar še sledi. In v tistem romanu ni bilo ničesar od tega. Ne bil je napisan dolgočasno, na polovici sem jo odložil, ker me sploh ni zanimalo, zakaj gre. In takrat sem res dobesedno, ne, omenil na glas doma, se rekel, kaj taki dr, potem, kaj taki jo je bi še jaz znal napisati, ne. In takrat mi je žena potem rekla, veš, kaj lahko je govoriti, pa bentiti, pa stresati slabo voljo, vsedi se pa napiši. In potem sem septembra, jaz imam idej za neke take kriminalke v glavi že več časa, zato ker se mi je to zdelo vedno neka zabavna miselna telovadba, ne? Da si izmisliš nek zaplet, pa kdo bi bil morilec, pa kako bi to zakrili, pa kako bi ta en zelo sposoben kriminalistični inšpektor to rešil in so si zvečer predno sem zaspal, če zmišljal teh stvari. In potem sem se vsedil enega od teh zapletov, sem rekel, mogoče bi pa tega obravnava in se vsedil in začel pisati. In v 3 tednih sem napisal prvi roman z naslovom Olje na balkonu, ki je pač ostal kot rokopis. Nikoli nisem mislil, da bi se takega objavil. In ko sem pa pisal ta prvi roman, sem videl, da je v bistvu zelo zanimivo pisati, da je fajn pisati. Nisem pa imel nobenih želja, da bi bil pisatelj kadarkoli. Ampak ko sem pisal ta prvi roman, je bilo to tako zelo početje. Boljše imamo moja, ne? Ja, hvala. Da sem si takrat izmislil še naslednji zaplet in me je to tako tiščalo, da sem potem do Božiča napisal še drugega, tako da sem jaz bom za Božič leta 2005 napisal 2 kriminalki, ta drugo tudi retrospektivo in potem je to dvoje obležalo. Potem sem dal rokopis pač. Vedel sem, da ga moram dati nekam verificirati, ne? Ker se ukvarjam vroče z likovno pedagogiko, predavam študentu na Mariborskem pedagoškem faksu in tam se mi pogovarjamo tudi o ustvarjalnosti. In govorimo o ustvarjalnem procesu, pa naj bo to pri otrocih, na likovnem področju, na katerem koli, ampak jaz tam njim razlagam, da pač ustvarjalni proces se začne z neko idejo, potem to razvijaš, dobiš tisto ta glavno idejo, potem to napišeš in potem se to konča. Ampak če nekaj narediš ustvarjalnega, se vseeno je dobro ali slabo in tega ne daš od sebe, spraviš v nek predal, se potem zgodi v bistvu kontraproces, ne tisto te začne moriti. Če imaš preveč nekaj lastnega dela, ki ga nisi dal nikomor v javnost, še več frustracij ti vse skupaj ponudi. Potem sem pa s tisto dal ženi, pa sem dal enemu prijatelju, pa drugemu in ti so rekli, da to sploh ni slabo napisano, zelo začudeni so bili ob tem, ne, da meni nekaj prišlo takšnega. Ampak še vedno je šlo za to, ne, domači so seveda prijazni do tebe in bilo je treba dati stvar nekemu objektivnemu bralcu. Počakal sem, da je novo leto minilo in potem vem, da sem počakal še, da je bilo konec Svetih treh kraljev, tam 6. januar.
Potem sem se pa usedel in sem poiskal spletne naslove 15 slovenskih založb. Napisal sem, kdo sem, koliko sem star, kaj počnem, in da sem napisal 2 kriminalki slovenski in tam zraven prvo poglavje, prve, in to poslal na 15 naslovov. Potem sem pa čakal, kaj bo, ne. Približno tretjina založb se sploh ni odzvala, ena tretjina mi je tako zelo nakratko odpisala, da žal se ne ukvarjajo s tovrstno literaturo, torej slovensko kriminalko, ne, to je bilo pred 16 leti, da nimajo, da imajo slabe izkušnje z neznanimi avtori, ki so stari več kot 40 let, še nikoli nič niso naredili. Dve založbi sta pa pokazali interes. Prva je bila ljubljanska založba Sanje takratna, druga je pa bila Mohorjeva družba iz Celovca. In ker so pač tle Sanje prve, sem se z njimi dobil in oni so rekli, da so pripravljeni in v neko poskusno založbo slovenskega krimiča. Ne? In tako se je potem to začelo, so uredili, izdali, potem so izdali že drugo, jaz sem pa vmes, ker sem videl, da je to eno tako prijetno početje, pisal že tretjo in ker sem nekje prebral v Mali literarni teoriji, je gospod Matjaž Kmec napisal, da se v teh cikličnih romanih, ne samo kriminalnih, ampak tudi drugih, nek glavni junak, ki se pojavlja v več romanih, prime pri bralcih po približno 6 knjigah. In sem rekel, ok, torej se dogovorimo, da v nas napisal 6 knjig. In potem se je to začelo, izdali smo, gledali, ne to bi bil tisti čas, kot je zdaj, ko je vsaka slovenska kriminalka, kot sveže žemljice, ne, ko smo spravili sam žanr na nek čist drug nivo. In druga je taka prelomna zadeva je pa bila, ko je bil ta prvi roman, takrat je bil predsednik komisije za izbor kresnika najboljšega slovenskega romana, gospod Miran Hladnik, ki je tudi vaš nagrajenec. In je takrat se pojavila v tem širšem naboru 10 knjig tudi kriminalka. Ne? To je bil šok najbolj za urednika in lastnika založbe, pri kateri sem takrat bil, vem, da je bil totalno presenečen. On je to zelo tak, da z rezervo je imel, ne? Poskusimo, mogoče se bo kaj prijelo, upam, da ne bomo šli v preveliko zgubo z izdajo te knjige, pol se je pa odprlo in pod takrat naprej nikoli nisem imel problemov z izdajo, z tem, da bi moral iskati jaz sam založnika. In da sem imel vedno dovolj in takrat se je začelo. Na koncu pa smo zdaj pri tem, ker pač smo, ne, pri tej 10 knjigi. Bi se počet malo vrnil k temu tvojemu razmerju, ne. TZ, univerzitetni profesor pedagogike, pedagogike in didaktike in August Demšar, pisatelj. Koliko je ta tvoj likovni pedigre vplival na tvoj literarno pot? Ti si prej tudi razstavljal recimo likovna dela, fotografije, slike, risbe, potem si v nekem trenutku nehal, ne, z likovnim ustvarjanjem, si pa nekako prešartal na literarno področje. Ja, jaz sem poslovni izobrazb likovni pedagog, tudi likovnik, zdaj čisto pošteno rečeno, ne, tako, da sem se par let, precej let mučil z slikanjem, pa z umetniškim likovnim delom, pa kar ni bilo nobenega odziva, sem rekel, tole verjetne ni za mene, ampak sprobal sem na kakšnem drugem področju. Zdaj za bolec sem bil prestar, potem sem pa rekel, kaj bom pa začel knjige pisati. Ne. Vsekakor je tako, ne, če se ukvarjaš z neko zadevo, si malo bolj suveren v tistem, zato se mnogi moji romani dogajajo v šolah oziroma področju šolskem, ker vem, kako tam stvari potekajo. Ne. Dosti sem tudi pa let sem delal tudi v osnovni šoli, pa vem, kako je v zbornici in kakšne napetosti se tam pojavljajo. Včasih se kaj iz likovnega področja pojavi, zraven tako, da vse kakor je. Ne, če bi se ukvarjal, če bi bil pravnik, bi najverjetneje pisal kakšne pravne trilere, zato ker bi imel malo več pogleda v vse tisto. Tako je pač zdaj v tem, da se moram na pravno področje spustiti, ne, torej si moram zakonike dati prebrati pa pregledati, če hočem kaj takega upleta. Tako da vsekakor je povezava. Kar se tiče mojega psevdonima, pa nekega drugega dela moje identitete, takrat, ko smo začenjali izdajati te knjige, sem jaz bil prepričan, da bom delal vedno znotraj kriminalke, ta edino, kar me je zanimala.
rekel sem, da bom vedno pisal v okvirih klasičnega kriminalnega romana in ena od stvari, ki sodi kriminalke, pa tudi pseudonim, ne? Zato ker so pač pred časom avtori kriminalke pisali za to, da so se malo skrili, ker so naredili, da želeli napisati kaj, kar bo tudi malo bolj finančno zanimivo, pa zdaj, ki bom pa že kakšen šunt ali pa plažo napisal o tem, čemer se ukvarjam. In takrat sem založnika takratnega vprašal, kaj pa pseudonim, je rekel, ja, čisto vse eno. In potem sem razmišljal, kaj bi bil, pa sem rekel, August, ja, August Ožiz de Ben je bil prvi literarni kriminalist, pa bomo to vzeli, se bomo malo sposobili, kaj priimek, priimek Demšar je pa dekliški priimek moje babice. In zdaj je pač nastalo do tega, kaj bi šlo do tega. Katera pa je bila prva kriminalka, ki je prišla iskrico, ki te je navdušila, je to od klasičnih, Agatha Christie, Conan Doyle, George Simone, kdo od sodobnejših skandinavcev. Čisto na začetku? Ja, čisto na začetku, katera kriminalka ti je dala zagon. Prva kriminalka, ki se spomnim, ima naslov Emily Detektivi, napisala je pa Erik Kester, mladinski pisatelj. Bilo je za novo leto leta 1972, ko sem pod novoletno jelko dobil zbirko 10 mladinskih romanov Erika Kestnerja, izdala je mladinska knjiga. To so bile take svetlo rumene knjižice, ki jih imam še danes doma. In tam sem pod prvo prebral Emila in detektivi in to je neke vrste mladinska kriminalka, ne, tam dobijo tistega Lopova, ki je ukradil 140 mark in potem na koncu celo Emil ugotovi, kako bo dokazal, da so ravno ti bankovci njegovi, ker jih je Emil prebodil z, se najverjetneje poznate, z buciko, da mu ne bi ukradil, čisto se mi zdelo tako super, ne. To je bila prva, ampak to je moralo biti, jaz bil tako star 10 let tam nekje, ne. Naslednjo, kar se spomnim, je pa to, da sem zabeženih 8 let, 7 let kasneje, ker sem pa že imel punco in takrat sem prebiral Agatho Christie in sem imel, da se mi dal, to se čist dobro spomnim, Umor v Orient Expressu, vsega to je genialna kriminalka, ampak nisem je dal kar tako zabrat, ampak sem jo označil, dokot lahko prebere, dalje pa ni smela. Torej, prebrala je do tistega dela, ko potem na koncu Hercule Poirot vse zbere in razkrije, zakaj gre se, kot vsem preberi, dalje pa ne, pa se bova bolj pogovarjala, ne. In jaz se davna ni imela pojma, zakaj gre, tako kot jaz nisem imel, ne. To dvoje, da se spomnim, potem se me pa to držalo, ampak niso bile samo knjige, bila je tudi televizija. Tam v 70-ih letih sva z mamo uživala ob ameriški TV krimi seriji z naslovom Columbo, ne. Ker gre za en drugačen, ampak tega se spomnim, to so tri stvari, ki se jih spomnim, potem je pa počasi tako in tako tega postalo dosti, vedno več stvari se je prevajalo, vedno več stvari je bilo možno videti, ne, dokler niso potem, ampak tu smo pa že v zdajšnjih časih, Skandinavci se najkrat prerodili in naslednji takšen šok, ki je bil zame ob vseh dobrih krimičih, ki sem jih prebral, je bila pa trilogija Millennium Stiga Larsna, ne. To je pa bila spet ena stvar, takrat sem že jaz tudi sam pisal kriminalke, ne, ampak tam sem videl res, da je to na enem visokem nivoju, kar mi je pa bilo zelo všeč. Včasih sem se počutil malo zastarelega, ker sem se pač držal tistih pravil kriminalke, ki jih je že leta 1927 napisal Van Dyne, ne. Tako da je mogoče dobro tisto bili debatlerjev, pa to ven zmečeš, ampak neki postulati so pa bili še vedno. Ker v smislu, mogoče bi pa bilo treba kaj zdaj preroditi pa napisati nekaj čist drugačnega, ampak potem sem prebral Stiga Larsna, ki je bil svetovni hit in sem tam noter našel večino teh pravil, ki so veljala že takrat. To mi je dalo dodatni zagon pri vsem skupaj. Ampak da bi bom pač nekaj vtisa, prav si tudi druge vrste knjige, torej ne zelo žalovsko kriminalke, tudi druge poslove. Tudi tukaj imaš nekaj avtorjev, ki so ti bili pa všeči in so najprej tudi vplivali na tvoj slog dojemne literature. Ja, sej, vrste tisti popravni slovenščine, to je bilo malo tako enostransko, jaz sem vedno rad prav, ampak torej smo brali čisto druge stvari. Kurikulumi niso bili tako fleksibilni, kot so danes, da ponujajo mladim širok nabor, ne. Vedno smo v srednji šoli, v gimnaziji smo vsi brali znanstveno fantastiko. To je bilo nekaj, kar smo spremljali, brali smo takrat recimo Kurta Vonneguta,
ki je bil daleč od tega, da je bil v kakršnem koli kurikulumu, ne. Potem en drug preokret je bil pa, ko sem šel k vojakom, takoj po srednji šoli, smo šli v vojsko in tam so razpravljene druge stvari in tam je bilo tako veliko pomanjkanje nekih intelektualnih izzivov, da sem kot prvo mami pisal, naj mi prosim pošle čim več knjig iz zbirke 100 romanov, da so prišli tisti stari 100 romani v takšnih majhnih žepnih izdajah in jaz danes sumim tiste oblikovalce, da so to prav zmerili, kako veliki so žepi na vojaških suhničih, ker tisti roman je šel točno noter. Takrat smo potem, in ker nas je bilo kar enih par, jaz prav na mesto tiste gate pa tisto, kar si pač moral imeti, pardon, pomari izložen, sem dal na en predan, stala se bo knjiga, sem tako malo knjižnico. In potem so si fantje sposojali te knjige in takrat sem potem prebral tudi vso klasiko, recimo ne, od Dostojevskega, brate Karamazove, celo s tistim 170 strani dolgim uvodom sem se mučil, ne, pri vojaki. Drugače pa ja, od ostale literature najbolj se poklanjam mojstrom, kot so ruski pisatelj Mihail Afanasijevič Bulgakov in njegov roman Mojster in Margareta. Potem zelo zavidam Jaroslavu Hašku, da je napisal takšno mojstrovino, kot so prigode dobrega vojaka Švejka v prvi svetovni vojni. Tudi Karel Čapek me je navdušil z kakšnimi knjigami. Potem pa seveda Stolet samota od Gabriela Garcia Marqueza in še en kup takšnih romanov, je, ki so. Bi pa rad povedal še to, da zavidam tudi vam na teh zaključnih bralnih značkah, ko se hvalite, koliko knjig ste prebrali, zato ker zadnja leta nimam več dovolj energije, da bi karkoli bral. Torej berem dosti premalo. Zdaj, ko sva se peljala z Minom, sem se pohvalil, da sem uspel v zadnjem 14 dnevih prebrati dva slovenska romana sodobna, ampak to se mi zdi že velik, velik dosežek. Vroče mi pa pisanje vzame večino energije in tistega časa, ki ga ob družini, poklicu in vsem ostalem lahko namenim še za literarni del. Najpomembnejše stvari pri kriminalkah je osrednji detektivski lik, ne, srednjih literarne zgodine in poznamo kar cel kup. Kako si oblikoval Martina Brenka? Ni super junak, ima svoje dobre in svoje slabe strani. Najprej nekaj vpliva tudi njegov pedigre, vzem od izvor, kot prihaja in kje živi. Potem, ko si ga enkrat naredil, pravzaprav kot prevenec v knjigi, se potem moral pač takšen, kot si ga naredil, razvijati ali pa ostati na nek način. Tak je vse do zdaj, ko je bil ekraniziran, pa mogoče tu, ako župano odgovoriš, ne, ali so bili določeni scene v filmu adekvatne stvarjem o tvojih romanih. Ja. Zdaj, pisateljev literarni junak je seveda z njim nekako povezan. Ne? Pri meni je šlo to malo drugače. Jaz sem bil vedno navdušen nad zgodbo kriminalke, ne toliko nad junaki, ki v njej nastopajo in sem jim imel smel zaplet, kako se bo zgodilo v prvem pa v drugem, potem sem že razmišljal o tretjem. In ko sem predno začel pisati prvega, sem se spomnil, da pa nijem nikogar, ki bo to reševal. Torej, treba je bilo si izmisliti nekega junaka in naredil sem ga Martin Vren, ko je nastal tukaj na hitro, ne, ok, sem rekel, to bo en tok in tok star, približno zdaj ene polovica je mene samega noter, ne, pa če gre za moškega tok in tok starega, približno par leti starejši od mene, to je res, ja, ki živi v Mariboru, namesto da bi bil javni službenec na šoli, je javni službenec na policiji in tako je pa potem nastal, ne. Nisem preveč o njem razmišljal, nisem ga počasi kreiral, nisem razmišljal, kaj bi bil, vedel sem nekaj, ne. Pač ti kriminalni junaki imajo neko pozitivno lastnost, na podlagi katerega omogoča neko pozitivno identifikacijo. Torej, Martin Vrenko je pronicljiv, pa občutek za detalje, pa prej kot ostali dojame, za kaj gre, pa če mu kdo laže, pa kaj mu laže in tako naprej. Mora pa imeti tudi neko slabost, neko hibo, ne. In v naboru vseh teh imaš od pijancev, zasvojenev z hazardiranjem, takšnih barab, če ne drugo so izredno skupuški, ne. Vedel sem nekaj, pri Martinu Vrenku si ne bom dovolil, da bi bil pijanec, ne more biti alkoholik. Zato, ker to bi na Štajerskem bilo pa nemogoče malo prevelik kliše.
Štajerci smo znali potem, da pač rešeš se rodiš cela pet promil, pa tako. Potem sem mislil, da bi bil zdravljen alkoholik, ampak to je isto. Zato ima zdaj Martin Brenko, kar se tiče odnosa do alkohola, en ta čisto zdrav odnos. Ne izogiba se alkoholu, kar bi lahko namigovalo na to, da se je zdravo, da ima včasih probleme, ne zabija se tako pretirano, gre pa rad na kakšno pivo, popije kozarec vina, tako tukaj je ena ta, mogoče je ta negativna lastnost, mogoče to, da je malo preveč nadut, pa da včasih je malo preveč samovšečen. Kar se pa tiče odnosa, jaz ga Martina Vrenka nikoli nisem imel v glavi, njegove podobe nisem videl. Vidim podobe marsikoga drugega, Ivano Prem, ki imam pred očmi, si jo predstavljam njega, pa nikoli. In to do leta 2019, ko sem prvič zvedel, koga je RTV Slovenija izbrala, da bo upodobil Martina Vrenka. Tako naprej pa je ta podoba v obliki Darja Varge. Ne? In tukaj, kar se tiče same serije, če smo že pri tem, jaz nisem pred tem videl, kaj je nastalo. Jaz sem gledal tako kot vsi mi, ki smo pač na televiziji te stvari spremljali. Tudi, kar se tiče same izdelave celotnega filmskega projekta, ne, sem se moral sam naučiti tega, kot pisatelj si ti sam odgovoren za vse. Sam sediš, sam napišeš, seveda dokler knjiga ne pride do urednika, potem je urednik tisti, ki zaorje po besedilo, pa z tega naredi roman. Pri filmu je pa tu desetine različnih ljudi, ki se vtikajo v tvoje delo, kar je v bistvu na začetku mene motilo, na koncu sem povedal, da gre za nekaj čisto drugega. Film je skupinsko delo, to ni individualno delo. Jaz sem dal samo predelavo svoje zgodbe v scenarij, potem se je po moje delo končalo. Jaz tega na začetku nisem čisto točno se zavedal in sem se vtikal in potem, ko smo delali eno tretjo, četrto verzijo scenarija, sem se skozi pritoževal, da bi lahko bilo to, dokaj me ni enkrat poklical Jani Virk, urednik granega programa, rekel, viš kaj, Tomar, zdaj pa tako, ne, zdaj pa je tvoj scenarij, tako kot tvoj otrok, ravno kar je postal polnoletno, star 18 let, rekel, in kaj to pomeni, rekel, to pomeni, da gre po svoje, da se nekaj vmešava pa njegovo življenje. Potem so pa prišli tukaj, seveda, najprej je producent, pa RTV Hiša, ki je imela neke svoje zahteve. Potem so tu režiserji, ki seveda vidijo čisto drugače, in glavno je pa igralec, ki pa mora dati meso in glas in vse temu liku. Darja Varga toliko nisem poznal, njem nisem razmišljal, niti nisem nobenega vpliva na to, kdo bo igral, torej casting, oziroma izbira igralce je bila celoti stvar RTV-ja. Sem pa bil zelo vesel, ko me je Darja Varga poklical pred začetkom snemanja in sva odšla, to je bil že tisti dan, ko so začeli v Mariboru snemati te zonalne prizore in sva odšla na pijačo, ne, takrat se je še je bilo to možno, oziroma bilo je v mestnem času, ko so nas nekaj časa spustili, ne, da smo lahko hodili po gostilna. In tam sem se usedla in sem se malo pogovarjala in sem gotovila, da malo nek svoj pogled na to, kakšen lik bi naj bil Vrenko. Jaz sem malo drugačnega, ampak bil sem vesel nečesa drugega. Videl sem, da je on zelo osebno zainteresiran za to vlogo, da jo ne jemlje samo kot, da so me najeli, bom jaz to korektno odigral, ampak da je prav začutil, je rekel, z velikim veseljem bom jaz zdaj kreiral, veš pa si predstavljal, da je bil takšen, pa da bi imel to, pa se je to odmikalo od mojega, pa sem rekel, ok, razumem, veš, to mi je bolj pomembno, da čutiš, da si ti pri tem, dajmo narediti nek nov, malo drugačen lik. Tako da danes po tej izkušnji, osebni izkušnji, ko so moje romani zaživeli v knjih, v filmu, dosti bolj blagohodno gledam na ekranizacije drugih kriminalk. Včasih sem bil zelo jezen. Roman, ki sem ga imel zelo rad, ne, spohagate, ker isti so dosti ekranizirali in v določenih trenutkih so stvari preobrnili, spremenili in so bil po svoje užaljen, da ni to, kar sem si jaz predstavljal v glavi, tudi zdaj tukaj, ne. Potem sem pa začel malo drugače gledati, ne. Gre za en drug medij, gre za prevod v nek drug medij in tudi tu se je to dogajalo. Jaz osebno sem zelo zadovoljen s tem, kar je nastalo. Maribor kot mesto je v tej seriji bil prikazan morda
celo prelepo, kar se tega tiče. Ne? Je pa res, da je tudi nam Štajercem odkril za to kamero, pa za temi posnetki in za stari, neke poglede na Maribor, ki smo ga mi, ki živimo v njem, pa vsaj jaz sem, živim od rojstva, torej od leta 62 v Mariboru in sem dal skozi vse propade, vse stečaje mariborskih film. Moja mama je delala v Lire, to je tovarna, ki je leta 89 prva šla v stečaj. Ne. Bil sem že mlad zaposlen v osnovni šoli, ko so se trume delavcev iz tovarne avtomobilov Maribor valile proti središču mesta, kjer so protestirali. Videl sem res tist propad, ne, celotne industrije in Maribor je takrat res precej nazadoval in sem imel nek čudn pogled na Maribor. In ta serija je pokazala, da se Maribor mogoče tudi kaj dogaja, kaj pozitivnega, da se stvari razvijajo. Ne. Tako da ja, v celoti sem zelo zadovoljen, pa moram še to povedati. Ne. Veš pa ti, tvoje delo, ki sicer ljudje radi bere, ampak vsekakor po knjižnicah to, tvoje delo nekako zaobjame par tisoč ljudi. Ko te pa televizija vzame, pa je to zame bila zelo velika pohvala. Torej na RTV-u, na javni slovenski televiziji so se odločili, da bojo enoletno produkcijo, ki jo imajo in tudi ves finančni vložek, namenili mojemu delu. Ne? Tako da to je enem kot zelo, zelo veliko pohvala. Ja, tudi sem imel občutek, da se Mariborčanom kar malo dvignila samozavest ob tej seriji, da so res uvideli, da včasih svoje mesto ne vidiš s pravimi očmi, ne moreš neko distanco pogledati, ki jim ta serija oziroma posnetki so omogočeni. Prej si govoril o tem, da bi bilo dobiš nenavadno, ne, da bi bil srednji literarni lik v Maribor abstinent. Mislim, se spomnil enega takšnega vica, ki to rahlo stereotipnost nekoliko ponazori, je pa to štajsko-gorenjski vic. Ne. Štajce in Gorenca zasuje snežni plas in potem pošljajo Bernardinca, da je odkoplje. In potem Bernardinec jo res odkoplje in potem reče Gorenc, ej ga, človeku najboljši prijatelj. Pa reče Štajce, ja, pa še lepi pes, ga prinesel, ker ima tisti Soči, kako je, da je tu. Ja. Prej si odgovoril, da ti je najpomembnejša stvar za pred romanom, seveda to je temeljna baza vsega generalnega romana. Kako pa veš, da je tista ideja, ki si jo bil, res prava, ker vsi bralci potem tekmujejo z glavnim detektivom, da bi odkrili, kdo je morilec, ne? Kdaj veš, da je ta zaplet, torej, da kdo je umorjen in na kak način je umorjen, kdo je storilec, da je to res prava stvar in kako potem napleteš okoli vse drugo, ne? Ker vem, da najprej si zamisliš ravno zaplet. Zdaj, teh zapletov imam cel kup, ne, seveda večina jih ni dovolj zanimivih, pa dovolj verjetnih, da bi bili dovolj dobra podlaga, da bi jaz potem celo leto pisanja namenil temu, ne, ker eno tako knjigo je kar leto do dve leti dela. Ne vem, kaj je, tukaj se zanašam na nek svoj občutek, je pa res, da si vsi moji zapleti pa vse moji ti zločini, ki se dogajajo, je moj osnovni strah, da bi bili dovolj verjetni, ne da so mogoči, meni so včasih uredniki, oziroma na prejšnji založbi se rekli, če mogoče malo pogledam črno kroniko, pa tam vem, kaj črpam, ne, ni potrebno. Jaz črpam po navadi, tudi se vsi moji zapleti dogajajo znotraj človeške psihe, ne. Torej, večina motivacij za zločine, ki jih opisujem in jih uporabljam v svojih kriminalkah, izhaja iz nekih notranjih, temnih plati posameznika človeka, torej iz njegovih travm, iz njegovih globokih, nezavednih frustracij, ki privrejo na plan. Torej, jaz iščem znotraj človeka tiste zadeve, ki so tukaj. Kaj si me se vprašal? Ja, to imam sam in sem se pa bal tega, ne, jaz želim, da je to, kar opisujem, verjetno, da ne bo kdo je rekel to, kar se je meni včasih zgodilo, da je nekdo napletil nek dogodek, se rekel, to pa je za lase privlečeno, ne, tega pa ne morem kupiti, ker za neka verjetnost mora biti. Imam pa dobrega prijatelja, mariborskega psihologa, ki je družinski prijatelj, ga lahko pobaram tudi kaj, kar me teži.
In sem rekel, poslušaj, kaj misliš, bi ti jaz par zapletov dal, bi ti povedal, ali so verjetni, ali je to v realnosti sploh možno, in me je odpravil kar z enim splošnim, rekel, veš kaj, Tomaš, nikoli si ne boš ti mogel zmisliti, kaj tako neverjetnega, kot se dogaja v realnosti. Torej, še take neumnosti si zmisli, še tako daleč naj tvoje domišljija odplava, to, kar se v realnosti dogaja, je dosti hujše. Tako da to, kar se tega tiče, drugače je pa to tako eno ne tako zelo, zelo uživaško početje. Ne? Jaz imam na začetku vedno, to me včasih sprašuje nekako in različni avtori, kriminalni, slovenski, s katerimi se zdaj pogovarjamo, imajo drugačne pristope, ampak pri meni je vedno tisto, kar boste našli na romanu čisto na koncu. To je, da se razjasni, kdo je komu zaradi česa vzel življenje, ne? Ker umor še vedno je tisti temelj. Torej, kdo, koga in zakaj. Ne? Ta motivacija, zakaj se je določen zločin zgodil, je pri meni na začetku, potem pa počasi se stopim nazaj in začnem pač nekje v preteklosti, v nekem trenutku bi se mi zdi zanimivo opisovati. Prvo grobo osnova romana je eno takšen niz dogodkov, ne? In potem pa se začne tisti ta bolj zanimiv del. Potrebno je v roman dati ključe, na podlagi katerih bomo mi, bralci, jaz še vedno še se javljam tudi kot bralca, lahko zasnutili, zakaj pri vsem skupaj gre. In potem so to razne namigi, v enem dialogu nekdo nekaj reče, tam se opiše, da na omari nekje je neka zadeva, ki bi lahko bila zanimiva, ne? In to so ti ključi, ki jih moraš počasi porediti po romanu, ki pa ne smejo biti preveč očitni. Ne? Ali pa morajo biti recimo še bolj zanimivi so dvojni ključi. Nekdo na 20. strani nekaj reče, ta izjava ni kako sumljiva in čisto nič ne pove. Ampak na 50. strani pa nek druga oseba ali pa ta ista oseba reče nekaj drugega, kar prav tako ni. Noben ključ, ampak ko ti povežeš to in to, pa vidiš, zakaj gre. Še bolj zanimivo si je pa zmisliti lažne ključe. To so pa tisti namigi, ki so toliko očitni, da bo bralec rekel, aha, viš, jaz pa zdaj to pazljivo berem in tukaj pa je nek namig, ne? Ampak ta namig je popolnoma napačen. In zdaj tudi ta namig ne sme biti preveč očitno, ker potem boš ti kot bralec rekel, to mi pa malo preveč očitno, nekaj ponujaš, to že vem, da je lažno. In to iskanje, ne, te prave meje, se mi zdi ena zelo zabavna zadeva. In v tem jaz tudi uživam, ko berem kriminalke. Ko se mi pri pisanju ustavi, ko ne vem več kako naprej, kako se mi zdi, da sem v štarci rečemo za bluzu nekam, ne? Takrat stopim in odidem na drugo stran mize in na isto besedilo pogledam kot bralec. Kaj bi zdaj jaz, ko bi prišel do tega dela, rad prebral naprej, kako bi naj zgodba potekala. In z te druge opcije potem ponavadi mi steče, ne? Ker točno pri sebi, točno vem, kaj želim brati in kaj je tisto lahkotno čtivo kriminalka, ki si jo šparam za počitnice, ko bom nekje v senci ležal in bom z veseljem prebiral eno tako dokaj lahkotno, pa vseeno intelektualno, dovolj zahtevno branje, da bom užival. Zdaj pa še, roman je treba še pa dopolniti za celim kupom drugega dogajanja, torej umor, ključi, lažni ključi, cel kup nekih oseb je, ki jih vključijo v to dogajanje, ne sme jih najprej biti preveč in tudi ne premalo, morajo biti dovolj slikoviti, dovolj avtentični, dialogi med njimi prepričljivi. Kako pa poteka pisanje tega, ne? Mogoče v vladnem življenju opazuješ ljudi, njihove karakterje, poslušaš njihove dialoge, skratka, odkot vse ta snov za vso to zapolnjevanje zgodbe z zanimivimi stvarmi, ki držijo bralca v napetosti. Vemo tudi, da precej vpleta marketinga odrešili bomo razmik med vrsticami, ceno v glavni je enako. Ja, pravci, zdaj si pravzaprav že govoril, moje naslednje vprašanje o tej trilogiji, to so pravci najprej opazili, ne? Trilogija na Vrnjaki na prvi notranji naslovni strani. Zanima me še samo to glede te knjige Cerkev, ne, si že prej dejal nekaj, da si
namerno malo zdaj vzel to temo, ki pa je, v kateri si se moram poučiti o celem kupu stvari, ne, o hierarhiji crkveni, o samostanih, o župnijah in podobno. Skratka, tudi raziskovalno delo je del tvojega dela na nek način. Ja, vsekako, ne, pri kriminalki je pač takšen žanr, zdaj, če bi šel znanstvo fantastiko, bi imel kakve druge probleme, to je pa dosti, tu moraš poznati neke pravne norme, moraš vedeti, kaj kriminalisti počenjajo, kaj forenziki. Zdaj, po eni strani je to danes v času interneta zelo enostavno. Jaz mišljam tako, da imam dva zaslona. Na enem imam osnovno besedilo, na drugem pa imam kakšen brskalnik in potem imam zakon o kazenskem postopku, recimo, ne, kaj je predkazenski postopek, zakon o dedovanju in podobne stvari. Ne? Tako to imaš in to se lahko poučiš. Če ti praviš kaj tako konkretnega, kar težko dobiš opisano v teh zakonikih ali v kakšnikoli člankih, imaš kaj konkretno vprašati. Problem je bil prva leta, ker jaz nisem se skrival po pseudonimom iz panike razlagov. Pri meni na faksu, na fakulteti, razen dveh, treh prijateljev, do enega petega, šestega romana nišče ni vedel, da sem jaz ta demša, tudi če sem si kao knjigo sposobni. Ne. Večina študentov še danes, ki ne znam, mogoče po seriji, malo bolj drugače, pa nimam pojma, da sem, kdo je to. Ne. In potem, če kak študent čez čas, ko je potem v službo to vidi, bi potem kakšen mail pošle, ne. Joj, to ste vi, joj, ne. Težko sem koga vprašal, ne, ker če veš, če vejo, ne, da si ti pisec kriminal, logično te zanima, kak koga ubiti, ne. Če pa nisi, če pa ne vedel, da nisi pisec kriminal, pa in v šestem romanu, pa moja mama je imela diabetes, ne, mislim, da tipa B je imela sladkorno, ampak da zvemo, ne, to bilo vrejeno in vse. Pa nisem vedel, koliko je zdaj ta smrtna doza inzulina, če ga ti nekomu vbrizgaš, da bo on padel v to komo in tako naprej, ne. Sem si pa zaplet zamislil okrog tega in je bil dovolj dober. Moj sosed tam, Zvonko Šarda, je bil pa zdravnik. In sva včasih se, pa kot otroka sva se poznala in sva hodila na kavo skupaj nekaj jutra, sem čel, da je rekel, Šarda, bo nekaj bi te vprašal, ne, jo, rekel, povej nekaj medicinskega. Poslušaj, koliko inzulina je zdaj na smrtna doza, da pade še enkrat tisti inzulinski šok, pa to, ne? Rekel, da kaj pa tebe to zanima, kaj bi je doma moja mama sladkorno, ne? Rekel, ne, jaz kriminalke pišem, ne, rekel, poli cva, nikoli si rekel, pa ja. Pa smo bolj povedali, da pod pseudonimom, pa mislim, da mi ni čisto verjelno. Tako da potem danes je malo lažje, ker lahko koga pokličeš, recimo, ne, enkrat sem uspel iti na nek ogled v nacionalni forenzični laboratorij v Ljubljani, tako da sem malo te občutke videl. Ne. Vrače me pa mnogokrat sprašuje, ali poznam kakšnega mariborskega kriminalista. Ne, nikogar ne poznam osebno, niti enega. Mnogo stvari se lahko naučiš, če bereš druge kriminalke. Mnogo stvari lahko vidiš na spletu, česar pa ne vem, si pa zmislim. In tisto, potem si blefiram, domače povedano, ampak tako je, ne, za določene strokovne stvari so tako majhne, da bo manj kot en odstotek bralcev zmotilo, ker tako kot jaz, tudi vi mar si česa ne veste in potem lahko znotraj tega naredite, pač malo bolj verjetno, ne. Poznam edino enega upokojenega mariborskega forenzičnega fotografa, ki mi je povedal par anekdot, ki sem jih potem tudi uporabil. In poznam enega mariborskega sodnika, ampak tako bolj na vides, ko je še mariborska fontana delala, sva včasih v savni ali pa v tistih gripolih se malo pogovarjala. On ve, da spišem kriminalke, pa lahko kaj vprašam, ampak seveda ne preveč konkretnega. Ne. Vprašal sem ga zdaj za 11. knjigo naslednje. Martin Vrenko se mi stara. Jaz imam knjige tako, da si sledijo, ne. Marko Breznik, ta mladi junak je v prvem romanu star 23 let, na enem tretjem dobi bolj otroka, potem tako naprej, danes je star 38, ker je 15 let minilo. In tudi Martin Vrenko se je postaral. Ko sem jaz začel pisati, je bil Martin Vrenko tam malo pred 50, ne, ne, 20 leta, bil starejši od mene. Zdaj ima čez 60 let in jaz sem tega sodnika vprašal, nekaj poslušaj, tu imam en problem. Kak je za starostjo mariborskih kriminalistov? Koliko ti poznaš, ko sodeluješ z njimi?
gledalistvo tam 60, nad 60, rekel, niti enega, ne. Da je to zaradi narave dela in vsega so ti ljudje v pokoju. In jaz sem tukaj zdaj problem, ne, malo, mislim, vem, ko je tam 76 let biti star, pa se zelo berglo teka tokrom. In se je moral upokojiti. Tako zdaj je to še problem, ker mora nas tudi zdaj Krimiče malo drugače zastaviti, ne. Preko sicer penzije, on je še zelo agil, še vedno nekaj dela, ampak uradno več ne more, tako da se zdaj s tem malo ukvarjam, ne. Kako bo zdaj spokojal in poskušal še malo se mešati. Ok, zdaj zadnjih, da nemam predolga, da, ampak ne samo študij razno raznih stvari, ki jih pač počneš na drugim računalniku, tudi za psihološko ozadje, motivacijo, se vidi, da se tudi včasih malo poglobiš kakšno psihološko literaturo. Zdaj sem se spomnil do tej tretjih knjigi danih let, je eden od ključ, oziroma ključ najtipenji monografiji, razvojna psihologija, pozabil sem naslov skratka, tudi po tej plati, da nekaj skušaš najti neko stresno motivacijo morilcev, ne? A so to neke travme, neke nečevita čustva, predvsem ta negativna čustva so tista neke človeka vodijo v zločin. Zdaj mogoče, jaz je proti koncu bi morda lahko tebe na malo bolj resnih zadev tega dela, ne. Zakaj me zanimajo te notranji vzgibi za nasvidenje? Zakaj me zanimajo ti notranji vzgibi za zločin? Tudi zaradi tega, ker je ena od terapevtskih lastnosti moje literature v tem, da jaz lastne osebne travme in frustracije in tiste čisto psihoanalitske zadeve obdelujem v svojih romanih. Precej teže pa človek nosi za seboj, pa se nekako z njo spopada. Ne? Nekatere frustracije so lahko zelo močne, tiste vodijo potem do hujših zadev. Nekatere so zelo, so malo manj močne, ampak za vsemi se nekako moraš vsega prej spopasti. Jaz sem našel zelo zanimiv način, to je to, da jih prilijem v roman. Mar se kar me teži, ne? In tisto, kar te teži, lahko s seboj nosiš, lahko reš na psihoterapijo, lahko si psihiatra naročiš, pa tam plačuješ tiste pogovore, lahko pa roman napišeš, ne? In potem sem jaz določene stvari potem, veš, ti imaš neko travmo, ne? Pa se, mislim, se brez veze, čisto tako govorimo, ne? Jaz sem imel vedno občutek, da me ljudje resno ne jemljajo, ne. Jaz sem imel občutek, da si ne zapomnim pri ljudeh, da me ne vidijo, da se nekaj več ne vidi človek. To se mi je dosti krat dogajalo, ne. Recimo, tam sem imel na fakulteti, smo imeli neke zadeve in se me je gospod predstavil prvič, pa čez tri dni se mi je spet predstavil, pa čez dva meseca se mi je spet predstavil, pa da me prvič vidi, to se mi ni zapomnil, ne. In to me je včasih vrtilo, včasih rekel, veš kaj, naraj bi te ubil, ne. Tako me ponižuješ. In potem v enem romanu sem jaz to predelal, potem da sem pač eno motivacijo za umore dal človeku, ki je to počenjal, kar jaz pa ne bi rad tega naredil, ampak recimo, ne. In s tem na koncu sem rekel, ok, imel sem eno travmo, zdaj ta travma ni bila, ne vem kako možna, ampak po drugi strani sem jaz uspel to travmo prodati za ložbi in zato sem dobil par tisoč evrov honorarja. Na tak način, kar ne pomeni, da so vse to, kar se dogaja vnotr, da je to tisto, kar bi jaz rad želel početi, oziroma da je to tisto, kar me mori. Kar se pa tiče teh raznih psiholoških zadev, kar je Nino omenil v Tankem ledu, jaz na faksu predavam pred bodočim vzgojiteljicam, pa bodočim likovnim pedagogom, ki bi učili na osnovnih pa srednjih šolah. Je ne del te likovne pedagogike, je tudi razvojna psihologija. In se pogovarjamo o stvarjalnosti, pa o značilnosti. In tam v tej psihologiji imaš morsi kaj zanimivega, ne? In v kakšnem romanu potem tudi vpletem takšno zadevo. Martin Vreko je psiholog, v enem od romanov je tudi žrtev psihologinja na šoli, tudi kakšen krivec se pojavi med psihologi in potem sem pač kakšno tako psihološko zadevo vtaknil. No, gre pa za eno čisto poljubno psihologijo, ne? Včasih mi mora Nino pomagati, ko se preveč zaštrikam ven, tako kot je bilo z motivacijo v cerkvi, ne? Tako da to...
tu se mu moram zahvaliti za tem, za to zadevo, ne. Se smo zdaj že več časa o tem govorila. Karkoli je to, kar jaz napišem in to, kar dam za vložbo, to niso knjige, ne. To so gola besedila. Da na koncu prije do knjige je vse od urednikega dela do oblikovanja, do vsega ostalega, ne. Skratka, eno tako zelo kompleksno delo. Evo, to je Dino, hvala. Ako smo še izvrstni pisici, to je zelo dobro, kako pisi tu pa tam samo kaj je. Pogledimo, kakšen je rob, no. Dosti mi pa je delo zdaj kot uredniku in to, da napišeš kakšen priločnik, kako premagati travme in potem še zaslužiti. Augustinšar, hvala za to pogovor in vse tvoje odgovore. Hvala vam za pozornost in še enkrat res čestitke za upravljeno pravno značko za odrasle. Zdaj pa predajam beseda gospodu Rigi. Mogoče bo kdo med tem začel pisati kriminalke. Hvala. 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 Hvala.